Znači, lepo pozdravljeni. Jaz bom govoril o napovedovanju v energetiki. Se pravi, najprej bom malo povedal, kaj so zdaj zadnji pristopi, potem bom predstavil še platformo Slovenia Solar. Se pravi, zdaj najprej bi želel umestiti področje napovedovanja v energetiki in sicer vemo, da vsi v energetiki zbiramo pač podatke skozi čas in v bistvu dejansko zbiramo naprimer, ne vem, napetost, moč, energijo in tako naprej. In dejansko, če podatke zbiramo skozi čas, govorimo, da so te podatke v bistvu časovne vrste. In se pravi, zakaj to razlagam? Ker v bistvu napovedovanje v energetiki spada v podpodročje napovedovanja časovnih vrst. Zdaj, zato, ker bom kasneje tudi malo več povedal, oziroma se bomo fokusirali na globoko učenje oziroma deep learning, se pravi, lahko rečemo, da to v bistvu spada pod področje globokega učenja oziroma pod področje strojnega učenja oziroma pod področje umetne inteligence. In zdaj, kar je zelo zanimivo, da v bistvu večina pristopov na splošno na področju napovedovanja časovnih vrst se je v zadnjih desetletjih modeliralo na lokalen način. In zdaj, če pač pogledamo, kaj to pomeni naprimer v energetiki, to pomeni, da naprimer, če želimo izdelati napovedni model za eno trafopostajo, potem zberemo podatke od te trafopostaje in potem pač napovedujemo. Naprimer, če želimo napovedni model narediti za drugo trafopostajo, zberemo podatke te trafopostaje in potem naredimo drug napovedni model. In zdaj, kaj to pomeni? Se pravi, če imamo naprimer 10 trafopostaj, to pomeni dejansko 10 modelov. In tam nekje leta 2012 se je v bistvu začelo veliko govoriti o samem globokem učenju in v bistvu se je izkazalo, da v bistvu globoko učenje dela zelo dobro na več področjih. Ampak kar je bilo zanimivo, da v bistvu na področju v bistvu modeliranja časovnih vrst, s katerim so se takrat večinoma ukvarjali statistiki, je bilo še vedno mnenje, da v bistvu globoko učenje pa v bistvu napovedovanje časovnih vrst ni v redu. Zaradi tega, ker imamo premalo podatkov. In v bistvu dejansko skozi njihove oči je bila to resnica. Ampak kaj se je potem zgodilo? Leta 2016 so se pravi podjetja, kot so Uber, Amazon in Google, začeli zbirati veliko podatkov časovnih vrst in v bistvu so imeli tudi so se soočili z novimi izzivi. Naprimer po Uberju, kar morajo napovedati, naprimer taksi vožnje, v bistvu morajo modelirati več kot 100 tisoč časovnih vrst. In če se spomnite prej, kar sem rekel, 10 trafo postaje 10 modelov, v tem primeru pomeni 100 tisoč modelov. Dejansko to se že takoj videl, v bistvu to pa dejansko ni več tako učinkovito. Zaradi tega, kar se je izkazalo, da v bistvu je bilo treba najprej koncept modeliranja spremeniti, potem pa se je globoko učenje šele v bistvu izkazalo za zelo učinkovito. In v bistvu zanimivo je, da dejansko, ko govorimo zdaj, zakaj je umetna inteligenca popularna, je predvsem zaradi globokega učenja. Ampak na področju modeliranja časovnih vrst je pa to prišlo v bistvu za mikom. Tako da v bistvu zdaj, potem so začeli vsa te večje, v bistvu, kot jim pravimo, tech giants, uporabljati globalno modeliranje in globoko učenje. In se pravi, zdaj, če še enkrat ponovimo, klasično lokalno modeliranje, en model za posamezno časovno vrsto, globalno modeliranje, en model za vse časovne vrste. In zdaj v bistvu, kaj je bilo zanimivo, jaz sem se leta 2017 vpisal na doktorat in potem nekje 2 leta sem rabil, da sem v bistvu naštudiral vse te pristope, kar se tiče globokega učenja. In v bistvu sem se prašal, ok, zdaj, kaj pa bo v bistvu energetiki, naprimer, čez 10 leta. Ne? In v bistvu, vemo, da v bistvu celotna ta energetska tranzicija se v bistvu dogaja v distribucijskem mrežju oziroma v nizkonapetostnem mrežju. In ker vemo, da prihaja dosti novih uporabnikov, tehnologij in tako naprej. In v bistvu sem ugotovil, da bomo mi tudi, če bomo želeli v bistvu optimalno voditi tako mreže, bomo dejansko potrebovali v bistvu ogromno napovedi porabe. In potem sem videl vse v bistvu, dejansko bomo pa mi se začeli kmalo soočati s podobnimi problemi, kot se že teh giants, velika IT podjetja soočajo. In zato sem začel potem te pristope študirati in nekako 3 leta kasneje veliko raziskal in kar nekaj dela z samo objavo članka. Smo bili v bistvu potem predlagati člank in smo dejansko bili prvi v energetiki, ki smo uporabili globalno modeliranje. Se pravi, mi smo predstavili neko tako ogrodje oziroma po angliško framework, s katerim je možno učinkovito in v bistvu zelo natančno napovedovati veliko število časovnih vrst. Se pravi, mi smo to testirali na 1000 časovnih vrstah, na podatkih od posameznih odjemalcev in različnih velikosti trafo postaje.
Se pravi, tole tale članek, tukaj mi pa še povedal, se pravi, to je bilo pod vodstvom profesorja Vitomira Štruca. Hkrati sta se nam pa pridružila še dva v bistvu zelo znana raziskovalca. En je Yi Wang, ki je profesor v Hongkongu in je v bistvu trenutno najbolj citiran avtor na tem področju. Hkrati pa še Quingson Wang je takrat delal na Alibabi, on se pa v bistvu bolj ukvarjal z samim modeliranjem časovnih vrst in tudi redno objavlja na največjih v bistvu AI konferencah. In kar sem zelo vesel, da v bistvu nas je prepoznal tudi Aris in smo v bistvu naš prispevek, ki bo lani zbran kot enega med najvidnejše raziskovalne dosežke v letu 2023. Ampak zdaj, če pustimo, ne, ok, zdaj sem vas nekako pripričal, da ta članek je pomemben, ne, ampak dajmo pogledati zdaj, kaj je dejansko tisto, kar se zdaj da, pa se včasih ni dala. Ne. In zdaj, najprej ena stvar, kaj je, prva stvar je, da v bistvu se da zelo učinkovito napovedovati veliko število časovnih vrst. Se pravi, zdaj tukaj, če imamo na Y8 imamo čas učenja, na X8 imamo število časovnih vrst in vidimo, da pri lokalnem modeliranju gre to linearno. Pri globalnem modeliranju pa, ko enkrat pridemo, se pravi, tam nekje do 100 časovnih vrst, se pa dejansko v bistvu pridemo v neko nasičenje in potem na koncu pri tisočih časovnih vrstah je v bistvu, se pravi, z globalnim modelom, modeli so učili tam nekje ranga 36 ur oziroma slabe 2 dni, se pravi, to so ure na Y8, in v bistvu dejansko 3,5-krat hitreje naučimo te modele. Ampak to je zdaj ena stvar, se pravi druga stvar. Druga stvar je, da je dejansko možno napovedovati v bistvu, naprimer, pač odjem, tudi če pride do spremembe obnašanja. Pa tukaj je čist primer za enega odjemalca, se pravi, gor imamo podatke, ponovat zberemo na rečmo, ne vem, leto in pol podatkov in učimo algoritme, naprimer, na... Sem malo spil. Se pravi, učimo algoritme na... Se pravi, te modri črti in potem testiramo oziroma v produkciji delajo algoritmi, se pravi, na tem zadnjem delu. In naprimer, če uporabljamo klasične pristope, ki so videli samo te podatke, v bistvu, kaj je zdaj problem? Klasični pristopi delajo v redu, če je funkcija, ki jo mi želimo zmodelirati z machine learningom, v bistvu ostane enaka. Ampak tukaj pač se to spremeni, ker je čisto logično. Vemo, da dan danes se v bistvu mreže zelo spreminja. Ne vem, lahko se kdo odseli v doma, lahko pridobite toplotno črpalko in tako naprej. In tukaj rečemo primera, ne, spravo, če tole dela. Se pravi, to je za en teden smo hoteli samo pokazati, ne, se pravi, rdeča je dejanske someritve, potem modra so napovedi z lokalnim modeliranjem, se pravi, to je klasičen model, še vedno deep learning model, state of the art, se pravi, to ni kar nek brezvezen model in vidimo, da v bistvu ta model sploh ne zna dobro napovedati tega. Ampak če pa pogledamo potem črna globalni model, pa dejansko zelo dober zajame vzorce. In v bistvu, dejansko tukaj se vidi, da lahko naredimo nekaj z novimi pristopi, ker se z obstoječimi pristopi sploh ne da. Tretja stvar, izboljšana natančnost. Spravo, zdaj naredili smo ogromno analiz, tukaj samo ena mehna tabela, se prav dejansko zadeva dela dosti bolj od klasičnih pristopov. Zdaj pa, kar je pa zelo fascinantno, ker se pa spet sploh v bistvu ne da s klasičnimi pristopi, je to, da lahko v bistvu mi napovedujemo odjem trafa postaje, če sploh nimamo podatkov. In v bistvu mi dejansko rabimo samo en teden podatkov, pa lahko že v bistvu zelo učinkovito napovedujemo v GEM in to smo v bistvu tudi testirali v samem članku. In zakaj je to zanimivo? Zato, ker so v bistvu distribucijske omrežja se zelo spreminjajo, a ne? Se pravi, vemo, da imamo dost, ne vem, električni avti še prihajajo, toplotne črpalke so že nekako prišle, zdaj le še hranilniki in kaj se bo dogajalo? V bistvu, mi ne bomo mogli več zbrati eno leto podatkov, pa reči, ok, funkcija se ni spremenila, če je že čas in zdaj bomo mi na podlagi tega modelirali. Pač ne mogoče je to. In v bistvu, kle je dejansko področje, kjer se v bistvu globalno modeliranje direktno reši naš problem. Tako da, potem nekako, ko sem zaključil s temi raziskavami, se pravi, prej sem delal 10 let na inštitutu kot raziskovalc, sem razmišljal, se pravi, ok, kaj je zdaj naslednja stvar, ko jo želim početi. In čist kot zanimivost, prav, predno sem zaključil na inštitutu, sem v bistvu vodil razvoj aplikacije za ELAS, za napovedovanje proizvodnje sončnih elektrarn. In sicer ta aplikacija, ki jo ELAS še dan danes uporablja, v bistvu za 100 RTP v Sloveniji in za celotno Slovenijo, se prav, izdeluje zelo dobre napovedi. In potem sem razmišljal, ok, zdaj, kako bi lahko mi to zboljšali, ne, pa nekako to, v bistvu, da bi znanje svojega doktorata nekako združil
nekako s prakso. In v bistvu, potem, ko sem raziskoval področje, sem ugotovil, da ima večina, se pravi strank, takrat še bodočih strank, probleme z napovedmi znotraj dneva. Se pravi, zakaj je temu tako? Zato, ker v bistvu klasični vremenski modeli se v bistvu osvežujejo na, se pravi, 4-krat na dan. Se pravi, to pomeni, da znotraj okna 6 ur v bistvu ne dobivamo nobenih, se pravi, osvežitev. In kar pa to pomeni, da v bistvu vemo pa, da se, se pravi, sončna proizvodnja na urni ravni, oziroma 15-minutni ravni, zelo hitro spreminja. Pravi, drug problem, ki pa v bistvu pri nas in na tujini, je pa, da v bistvu dobavitelji sploh nimajo dostopa do real-time podatkov. Se pravi, ne morejo dobiti nekega zadnjega stanja, ki proizvodne. In potem, če malo raziskujemo, ena varianta je, da se uporabijo satelitske slike. Se pravi, satelit na 15 minut slika Zemljo in to nam da neko zadnjo stanje atmosfere. Ampak potem, ko sem raziskoval, se pravi, po en stran znanstvene pristope, se pravi, kar je pač v knjigah in člankih, po drugi strani, kaj so obstoječi produkti, v bistvu sem ugotovil, da so te principi zelo češki. Ne morem drugače izreči. In sicer, zakaj? Zato, ker oni v bistvu kar vzamejo, je, se pravi, vzamejo zadnjo uro, se pravi, podatkov iz satelitskih slik in izračunajo, se pravi, v katero smer in s kakšno hitrostjo se bojo gibali oblaki in potem reče, ok, to je konstantno in to v bistvu potem aplicirajo naprej za naslednje 2 ure. In dejansko, če pa gledamo mi to tako malo bolj formalno, v bistvu, ko govorimo o satelitskih slikah, eno je, se pravi, so slike oziroma sekvence slike video. In to je pa prav v bistvu področje, kjer pa deep learning najbolj zasija. Ne? Tako da v bistvu postoječi pristopi bi lahko rekli, da uporabljajo nekak nek zelo rule of thumb pristop za napovedovanje videa. In potem, ampak potem sem pa to razmišljal, ok, zdaj, zakaj pa je temu tako? Zato, ker je v bistvu ta mindset ljudi, ki vse to delajo, je v bistvu še vedno lokalno. Ne? Seveda globalno to zmodelirati je pa v bistvu zelo velik izziv. In potem sem rekel, ok, jaz pa se lahko tega lotam. Ne? Izziv je se zdel zelo zanimiv, tako da v bistvu prvi, se pravi, uporabljamo se pravi, pristope tako zelo poenostavljeno, ki so podobni kot za napovedovanje videa in v bistvu dejansko mi napovedujemo se pravi, oblake oziroma satelitske slike in hkrati tudi vremenske podatke tretiramo kot slika in v bistvu na to napovedujemo razvoj oblakov. In dejansko prvi rezultati so bili v bistvu zelo dobri in smo, že na začetku smo se pač pogovarjali s strankam, da če jih pač to zanima, in dejansko smo potem tudi prve stranke se odločili in s 1. januarjem smo v bistvu začeli pošiljati prve napovedi prvi stranki, tako da aplikacija v bistvu zelo dobro dela že dobre pol leta. Potem smo naredili celotno ekipo in zdaj v bistvu z veseljem povem, da jeseni se v bistvu širimo v tujino. Zdaj pa, če še malo več povem o teh satelitskih slikah. Se pravi, gre za, se pravi, mi dobivamo podatke od tega satelita, se pravi, to je Meteosat Second Generation. In on v bistvu dejansko to pomeni, se pravi, to je geostacionaren satelit, ki je v bistvu skozi nad istim delom Zemlje. In on v bistvu tako vertikalno dejansko slika Zemljo, se pravi, od Afrike gor do Evrope in se pravi, začne na začetku vsake 15-minutne periode in 11 minut čez 15-minutno periodo nekaj prije čez Slovenijo, potem se pravi, on zaključi s skeniranjem 14 minut čez periodo in po 1 minuti so v bistvu podatki na voljo, jih mi lahko že uporabimo. In zdaj bi vam pa pokazal sam primer, kaj to pomeni za Slovenijo. Ne? Se pravi, če imamo tukaj, se pravi, tako satelit vidi Slovenijo, se pravi, tukaj je Tržaški zaliv. Potem je pa zdaj, je pa ta slika pa malo raztegnjena, vrtel, ker če si predstavljate, satelit slika 2D, Zemlja pa malo okrogla in se v bistvu malo zadeva raztegne. In v bistvu, kasneje bom pač pokazal, bom se pravi animacijo, da še povem, te pike so sončne elektrarne in čim bolj rdeča je barva, tam se pravi večja je proizvodna, belo so pa oblaki. Pa pogledamo zdaj animacijo za en dan. Se pravi, kar je zanimivo je, se pravi, tukaj je Ljubljana, tukaj pa zdaj Štajerska pridejo gor oblaki. Če mogoče se vrnem, če se vrnem še enkrat, pa bodite pozorni na, se pravi, rečemo primerjava Primorske z Ljubljano, se pravi, v Ljubljani je zjutraj oblačnost in potem oblačnost, kot veste, kak sredi dneva skupni in lahko vidimo, kako se pač tudi to na fotovoltaiki pač vidi. Ne? Pa gremo to še enkrat pogledati. Pa vidimo bele pike v Ljubljani, na Primorskem so že rdeče, včasih oblaki zganjevajo in lepo
zdaj pa pride oblačnost od gor, pa vidimo, da se ene prežiga, ene pogaša. Tako da, ja, pa smo pa razmišljali, se pravi, mi imamo v bistvu dejansko narejeno na koncu zase nek v bistvu dashboard, kjer v bistvu spremljamo, se pravi, proizvodno natančnost in kup enih KPI-jev in v bistvu gledamo Slovenijo od zgor in na GIS-u to, se pravi, se prikazujemo. In pa smo rekli, a ne bi bilo cool, če pa mi v bistvu en del tega v bistvu delili za tam in glede na to, da se še noben spomnil, da bi dejansko to naredil. In v bistvu potem smo rekli, dajmo narediti portal Slovenija Solar, ampak zdaj cilj tega portala ni, da bomo mi sebe promovirali gor, se pravi, reklam ne boste videli, je seveda dober za naš brand, ampak v bistvu cilj je po en stran poudarjati pomembnost fotovoltaike, hkrati pa tudi opozarjati na pomankljivosti. Ampak to želimo narediti v bistvu na zelo transparenten način in v bistvu želimo skozi podatke dejanske stanja prikazovati. In zdaj to je zdaj samo neka osnovna verzija, v bistvu na podlagi feedbacka, dostih ljudi imamo že kar dosti, da je kako je zdaj naprej. In v bistvu, kar lahko tukaj vidite, je za 40 elektrarn v Sloveniji, lahko čez dan na vsakih 15 minut vidite, kakšna je proizvodna, se pravi mi s pomočjo umetne inteligencije, analize, satelitskih slik in vremenskih podatkov, zračunamo trenutno proizvodno. Hkrati pa lahko vidite tudi, se pravi, proizvodno v Sloveniji. A ne? Se pravi, to je pa zdaj ocena, kakšno je stanje v Sloveniji in glede na to, da smo prej, se pravi, sem zmodeliral za ELAS aplikacijo, sem tudi nekako vedel zdaj, kako najboljše zadeti ocene v Sloveniji, ker pač mi nimamo tukaj zdaj dostopa do ELAS-ovih podatkov, kot smo imeli, ko smo v bistvu razvijali aplikacijo za ELAS. In sem govoril s kolegi iz ELAS-a in so rekli, da zelo dober zadanemo njihovo stanje, ker imajo po bistvu dejanske real-time podatke. Moram pa povedati, da so same napovedi, ki jih mi izdelujemo proti tem, ki smo jih takrat naredili za ELAS, dosti boljše, dosti bolj natančne. In v bistvu tukaj rečemo, danes jutri sem dal, sem tole sliko na popu, se pravi, to je bilo malo čez 7 zjutraj, se pravi, to je realizacija, to je pa potem napoved za današnji dan in za naslednji dan. Če pa ta slider premikate, pa se v bistvu potem tele pike tudi premikajo in lahko vidite, kako se čez dan, se pravi, zjutraj so se pravi pike čim manjše in potem se pravi razširja oziroma odvisno od vremena. In zdaj le mislim, da danes je nekje ocena, da bomo 750 megavatov konici naredili. Tako da ja, če še koga tole zanima, lahko tudi vzame telefon pa slika in ga pripelje na slovenija.solar. Tako da najlepša hvala.